Turin, sin Hurina in Morven, se je rodil v Dorlominu in že kot otroka so ga pestile silne tegobe. Tudi prijazna dejanja prijatelja Labadala so ga pogosto ganila do... Po veliki bitki, iz katere se Hurin ni vrnil domov, je mati Turina poslala na varno k kralju Thindalu. Nihče pa ni vedel, da je Turina zajel Morgoth, da je preklel ves njegov rok in ga priklenil na prestol v strašne gore Thangorodrim. Menegrosu je Turin zrasel vrlega bojevnika in z velincem Belegom pogumno branil meje kraljestva. Pri Thingolu pa je užival visok ugled in spoštovanje. A to je šlo v nos nekemu velincu, zato ga je Turin za vrat in na nos, tako da se je predrzno zbal. In še potem ga je golega gnal po gozdu, dokler ni norec od strahu skočil v prepad. Turin pa je zbežal v divjino, kajti ni želel, da bi mu Thingol po krivem sodil. Spečal se je z razbojniki in ko so se nekega dne potikali po gozdu, je Turin dregnil od njima. V zameno za življenje jim je škrat ponudil zatočišče na svojem domu. V klini v hribu Amon-Rud. A nekoč jih je izdal in orki so jih vse razen Turina pobili. Vsega izmučenega je našel Beleg in ga rešil, žal pa pri tem izgubil življenje. Lazen od krivde in bolečine se je Turin preimenoval in šel iskat srečo v Nargothrond. A zato je izvedel tudi Glaurung, sluga Morgothov, in prišel je izvršit strašno kleto. Uničil je kraljestvo in Turina uročil. Lagal se mu je, da Morven in njena hči trpita v Dorlominu, v resnici pa ju že dolgo ni bilo tam. Turin mu je verjel in se odpravil v rodne kraje. Tam je ponovno prelival kri in izvedel resnico. Morven in Njenor pa nista bili več na varnem pri Thingolu. Glaurung je Njenor našel in jo potopil v sen pozave. Blazno, golo, ter povsem brez spomina jo je nekoč našel Turin in se vanjo zaljubil. Nekaj časa je v Dorlominu vladal mir, potem pa je zmaj slopat udaril. Turin se je odločil soočiti se z njim in zbral je ves pogum in moč, da je svoj meč zasadil v mehki trebuh črva. A ko je želel pogledati sovražnik v oči, ga je ta ponovno začaral, tako da je Turin padel in obležal kot smrt trdnem spancu. Našla ga je Njenor in Glaurung je takrat še zadnjič spregovoril in mu razkril, da je Turin njen brat. Ter da v sebi nosi novi sad Morgothovega prekletstva. V teh besedah je Njenor spoznala resnico in od bridkosti skočila v prepad. Takrat šele je zmaj umrl in Turinova začaranost je zbledela. Ko zvedel je, da je njegova sestra in žena mrtva, se nabodel na lastni meč.